Kosmulja je sadna vrsta iz družine ribezov, ki je manj poznana med slovenskimi in tudi med drugimi pridelovalci in tisti, ki uživajo jagodiče. Povedati moramo to, da je kosmulji izredno veliko vrst in sodi med sadne vrste, ki je najbolj raznolika. Imamo nizkogormovnate, kot je ta za menoj, in visokogormovnate, ki so mogoče še enkrat do dvakrat višje kot tale. Potem imamo sorte z belimi plodovi, rdečimi, dočrnimi. Potem so gladke jagode, lahko so tudi dlakave, lahko so samostojne ali pa v grozdu. Grozd je običajno sestavljen iz 2 do 3 jagod, taka je naprimer najbolj razširjena sorta Invicta. Pri kosmuljah običajno postavimo oporo, ki jih omejuje tako, da se preveč ne razgrmajo, ali pa postavimo oporo, na katero privezujemo veje. Kosmulja je lahko trnata, imamo pa tudi v zadnjem obdobju precej brez trnatih sort, nekatere pa so umestne med trnatimi in zelo gosto trnatimi in brez trnov. Kosmulje imajo enako kot vsi ribezi svoje tegobe in svoje probleme. Velik del problemov rešimo že s tem, da izvedemo zgodnje spomladansko varstvo sredstvi na osnovi bakra in potem, da spremljamo bolezni, ki so najbolj pogoste in škodljivce, ki so najbolj pogoste pri kosmuljah. Pri kosmuljah največ škode naredi pegavost in kosmuljeva pepelasta plesen. Za kosmuljevo pepelasto plesen je značilno to, da napade samo nekatere sorte, oziroma nekatere sorte so izrazito občutljive na njo, druge pa so tolerantne ali pa skoraj da odporne. Poleg tega imamo pri kosmuljah včasih tudi napad gosenic, ki čez noč požrejo liste, in tretja zelo velika nadloga so pegavosti. Prav zaradi tega je pomembno to škropljenje v času spomladanskega odganjanja. Nemalokrat, prav v tem času, kosmulje napade tudi druga pepelasta plesen, ki ni kosmuljeva plesen, ampak je navadna plesen, zato je spremljanje te bolezni zelo pomembno. Veliko dela pri kosmuljah opravimo že s tem, da jih ustrezno redčimo in plevemo. Kot vidite, tukaj so posajene na grebenu in prekritem z agrotekstilom. Agrotekstil zaščiti rastline pred pleveli in tudi pred nadležnimi polžiki, ki včasih obžirajo spodaj ležeče plodove. Agrotekstil je zelo primeren tudi zaradi tega, ker ni potrebno namakanje pod folijo, ker padavine pronicajo skozi tekstil. Redčenje je pomembno zaradi tega, da se izberejo, prav tako kot pri rdečem ribezu ali pa pri črnem ribezu, da se izberejo nekateri poganki, ki so perspektivni in da tele bolj izraščajo in da imajo več energije, več moči. S tem, ko odstranjujemo manjše poganke, pa vzdržujemo zračnost krma, s tem povečujemo pri rastlini odpornost na pepelasto plesen in obenem tudi vzdržujemo bujno rast. Pri kosmuljevi plesni običajno listi odpadajo. Odpadanje je zelo hitro, čez noč, listi ne porumenijo in počasi, da bi se porumenili, se sušili na poganku, ampak odpadajo v nekaj urah, čez noč. Če se nam to zgodi, je najbolje, da v grmu odstranimo tudi vse plodove. Kajti, če plodove pustimo na grmu, bodo izčrpali rastlino do konca in v prihodnjem letu bo težko prišla ostrejše zimske razmere.